Dan po zaključku velikonočnih praznikov še vsakoletni vrhunec nogometne zveze s skupščino, ki je pravzaprav tudi svojevrsten praznik. Poslovni praznik s pogledom nazaj in naprej za nove športne praznike, ki so vse prisotni cilj in izziv. Najvišji organ nogometne družine se je zbral na redni skupščini v obdobju, ki ga zaznamujejo stabilno poslovanje, nadgrajujejo pa tekmovalni dosežki. Zelo težko bo to ponoviti, je pa izziv, katerega se je treba lotiti. Mi bomo pa vse naredili na nogometni zvezi, da organizacijsko še naprej delamo v tej smeri, da se dogaja dobro nogometu. Nogometna zveza Slovenije posluje uravnoteženo, saj večino razpoložljivih sredstev namenja nogometni družini. V lanskem letu dobrih 6,1 milijona evrov, kar je največ v zgodovini zveze. Od tega je za vlaganje v infrastrukturo razdelila 1,27 milijona evrov. Nosilci projektov so lokalne skupnosti. Krovna organizacija je s finančno spodbudo pomemben generator tovrstnih aktivnosti. Najuspešnejše tudi izpostavi. Tokrat so nagrade prejele občina Celje, Vrhnika in Kungota, slednja za izgradnjo športnega centra. Zagotovo je večji del tega objekta namenjeno prav nogometašem, torej tistim najmlajšim do najstarejših. Tako da je to priznanje, v bistvu priznanje strani stroke še toliko bolj pomembno. Kjer je volja, je tudi pot. Občina Kungota, ki jo izpostavljamo, je dokaz, da lahko tudi manjše lokalne skupnosti izpeljejo tako zahtevne projekte, ki v vseh pogledih prispevajo k kvaliteti življenja. Verjamemo, da bo to stičišče pomembno ne samo za občino Kungota, ampak tudi širše. Tako da si kot županja želim, da bi mogoče v bodoče kdaj zaigrala tudi katero od mladih reprezentanc na tem igrišču, kakšno prijateljsko tekmo. Veliko jih vsako leto poteka v organizaciji nogometne zveze. V lanskem letu jih je bilo 153 na vseh nivojih. V ospredju so seveda tiste z vrha reprezentančne piramide, ki odmevajo daleč preko naših meja. We all witnessed what happened in the last Euro. I think it's a great promise for the future, and actually I look forward to see what's going to happen in the next competitions. I wish best of luck also to the national team for the qualifiers for the World Cup 2026, and we'll be there to follow it closely. Tudi nova predstavitev na svetovnem nogometnem odru je eden od ciljev strategije 2021-2025 oziroma nadgradnje z vizijo razvoja do leta 2030. Več kot 90% zastavljenih programov in ciljev je bilo realiziranih, seveda nekaj tega prenašamo tudi v naslednje obdobje in pripravljamo že novo strategijo do leta 2030. Temelji so trdni, gradili so jih mnogi, ki so zgolj obraz v množici, a so po svoje pripomogli, da so bili nekateri ob tem bolj izpostavljeni. Nogometna zveza Slovenije je tokrat posebno priznanje namenila trojici. Častni člani so postali Jože Klinc iz MNZ Ptuj ter nekdanja selektorja Tomaž Kavčič in Bojan Prašnikar. Ko je korona na koncu kariere, čeprav ne vem, če je konc kariere. Normalno, da je biti selektor reprezentance A Slovenije največja čast, kar lahko trener doseže, samo to je vse skupaj povezano. Mi starejši lahko marsikaj pomagamo, marsikaj svetujemo, marsikaj usmerjamo in vse to, kar mladi morajo preživeti, smo mi preživeli in se tudi prišli do marsikatere izkušnje in je veliko boljše, če bi mladi to znali koristiti, kot pa da morajo to doživljati. Izkušnje in mladost, znanje in želje, načrti in cilji oziroma preplet vsega za nadaljno rast slovenskega nogometa na vseh ravneh. Dvigovanje te ravni nogometa, govorimo predvsem o vrhunskem in profesionalnem nogometu, infrastruktura in množičnost. Nogomet je pa itak pokazal, da je najbolj množičen šport, ampak še vedno na tem je treba veliko delati. Da bo tako prijeten, kot je bil tokratni, tudi naslednji nogometni praznik, ki ga kot najvišji organ upravljanja in odločanja predstavlja skupščina nogometne družine.